Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Naše življenje je sestavljeno iz številnih postaj. No in ena od njih je tudi tista, na kateri postanemo in si vzamemo čas za razmislek o izobraževalni poti. In da bo izbira lažja, vam tokrat predstavljamo Šolski center Novo mesto. Zato v studiju prav lepo pozdravljam direktorja, gospoda Štefana Davida. Predlagam, da se najprej sicer vsi skupaj preselimo prav na Šolski center Novo mesto, seveda v kratkem predstavitvenem filmu, zato vabljeni k ogledu. Pravijo, da je novo jutro nov začetek. Včasih je to jutro celo prezgodnje. Von po kavi, zaspani obrazi sošolcev, pričakovanje, kaj bo prinesel nov dan. Zgodnja mladost, 14-15 let, morda celo prezgodnja za odločitev o poklicni poti. A takrat je pomembno, da te razumejo. Da lahko zgrabiš nove priložnosti, a tudi, da spreminjaš svoje odločitve. Predavanja na šolskih urah so zgolj osnova za teoretično podlago. Pri nas pa je šola mnogo več. Šola je simulacija realnega življenja. Je simulacija opravljanja naših bodočih poklicev. Stare zgodbe o vajencih, mojstrih in pomočnikih so zamenjala sodobna okolja, a praktični pomen ostaja enak. Spoštovanja tradicije so nas učili že stari starši. Pravijo, da na mladih svet stoji. In čeprav se nam zdi ta fraza obrabljena, se pripravam na naše poklice vseeno posvečamo resno. Cel svet ni samo računalniška tipkovnica. V današnjem virtualnem svetu je še toliko bolj pomembno, da lahko stvari otipaš, vidiš, poizkusiš. Dotik. Dotik je v matematiki stik dveh krivulj. A za nas je dotik mnogo več. Je vez med nami. Pravijo, da se je dobro učiti na tujih napakah. Po moje se je še bolje učiti na svojih napakah, če imaš priložnost za to. In mi imamo takšne priložnosti vsakodnevno. Imaš možnost neobremenjeno narediti diagnostiko avta. Ali pa s kirurško natančnostjo polakirati vrata in s profesorjem oceniti rezultat. Pomembno je, da lahko otipaš rezultate svojega dela. Da začutiš vonj strojnega olja, sveže razžaganega lesa ali kreme za obraz. O zaljubljenosti v šolskih klopeh so se pisale knjige, snemali filmi. Tukaj pa je to del našega vsakdana. Dan v šoli je dolg in naporen, a vseeno hitro mine. Radi si nakopljamo na glavo še kakšne obšolske dejavnosti. Smo pač polni energije. Kmalu nam tudi postane jasno, da bomo le s timskim delom nekaj dosegli. Vendar ne gre samo za nas. Ko z roko primeš otroka, veš, da boš nekoč ti vzgajal naslednje rodove. In kljub mladostni razigranosti se zavedamo, da bomo nekoč opravljali pomembne in resne poklice. Dobesedno in v prenesenem pomenu bomo gradili prihodnost vseh nas. V končni fazi prihodnost celotne družbe. Šolsko leto je precej daljše, a tudi tega je enkrat konec.
Ta 3-4 leta se obrnejo prej, kot se zdi. Srednja šola je zadnja stopnja pred, recimo temu, resnim življenjem, ko postajamo odrasli, karkoli že to pomeni. Nabor poklicev, v katerih bomo kasneje delali, je širok in aktualen za današnje težavne čase. A vsem je skupno, da se bomo z nostalgijo spominjali časov, preživetih v šolskih klopeh. Vem sicer, gospod David, da mnogi poznajo šolski center Novo mesto, pa vendarle, morda na začetku kratka osebna izkaznica, kaj je tisto, kar bi lahko povedali v neki splošni predstavitvi. Šolski center Novo mesto je največji tovrstni šolski center v Republiki Sloveniji. V tem šolskem letu je vpisanih v programe mladine 2972 dijakov. Ob tem imamo tudi izobraževanje odraslih v programih, ki izvajamo tudi za mladino, kjer se izobražuje približno 1200 udeležencev iz odraslih in seveda višja strokovna šola, kjer je v tem študijskem letu vpisani 906 študentov. Seveda to je kar precejšnja številka udeležencev izobraževanja, ki so v največji meri potem bodoči strokovni kadri za potrebe našega gospodarstva. Zaposlenih nas je 310, od tega je 260 učiteljev. Seveda v samem procesu pa sodelujejo tudi zunani sodelavci iz podjetij, firm, drugih zavodov in teh je približno 220. Tako da, če vse skupaj seštejemo, dnevno organiziramo in vodimo učni in študijski proces za čez 5000 udeležencev izobraževanja. To je, takole zdaj sem vmes malo seštevala te številke, ki ste jih omenjali, to je izjemen zalogaj, verjetno tako v pedagoškem smislu, kot logističnem, kot torej prostorskem, kadrovskem, več kot 5000 sem vas zdaj seštela 5500 vseh skupaj, pravzaprav je to več kot marsikatera občina v Republiki Sloveniji. Ja, prav gotovo, seveda temu primerno sledi tudi organiziranost šolskega centra, ki je sestavljena iz 8 organizacij enot, ki jih vodijo posamezni ravnatelji, direktor je pač zastopa šolski center, za mladino pa je 5 organizacijskih šol, ki jih imamo tudi v naši na predstavitelnem panoju in seveda v teh organizacijskih enotah oziroma šola se vodi pedagoški proces, tam je organiziran učiteljski zbor posamezne šole in seveda na čelo z ravnateljem posamezno področje uspešno tudi vodijo. Temu primerno so sestavljeni tudi prostorski in materialni pogoji za posamezno šolo. Preden se lotiva posameznih šol oziroma stopen, začniva z najbolj aktualno zadevo oziroma izobraževalnim programom, seveda je to predšolska vzgoja, o kateri je v zadnjih dneh tednih veliko govora. Kakšne novosti se nam obetajo? Ja, 2003. leta smo v Metliki po propadu srednje tekstilne šole odprli srednjo šolo Metlika z programom predšolske vzgoje. Po več kot 10 letih izobraževanja se je v bistvu vpis v to šolo, v ta program nekako izpel, zato v skladu z sklepom ministrstva in vlade Republike Slovenije selimo to šolo v Novo mesto, na šolski center,
Tako da bo z novim šolskim letom, s 1.9. razpis na lokaciji v Novem mestu, seveda selimo pa v Novo mesto tudi vse ostale letnike, tako da bo celotna organizacijska enota preseljena v Novo mesto. Zagotovo je bila ta odločitev zelo preudarna in ni nastala včeraj pred včerajšnjim. Katere so tiste prednosti, tisti plusi te odločitve? Prav gotovo, mi smo nekako zadnje 4 leta analizirali padec opisa dijakov iz Bele krajine. No in ta odločitev je v bistvu zorela. No in prišlo je na osnovi detaljnih analiz do te odločitve skupaj z ministrstvom. Seveda vsi dijaki tega programa se bodo vključili v, bi rekel, sodobno opremljene prostore in učilnice šolskega centra, seveda v skupni pedagoški proces, ki ga po mojem oceni dobro izvajamo na šolskem centru in bodo tudi vsi ti dijaki deležni tega standarda, tudi kot vsi ostali na šolskem centru. Ta šola je bila tako in tako že do sedaj svojo, lahko rečem, mamo, šolskim centrom dobro povezana, veliko sodelovala tudi lansko leto ob vaših obletnicah, recimo s svojim programom in tako naprej. In lahko verjetno potolažimo dijakinje, dijake, profesore in tudi starše teh dijakov, da bo za njih dobro poskrbljeno, tudi prevoz, seveda tako kot prihajajo iz Bele krajine mladi v druge šole, bodo sedaj seveda tudi pač na vzgojiteljsko in te ostale, ne? Ne, prav gotovo. Glejte, mi ne razlikujemo standarda dijakov ene šole druge. Vsi so vpisani na šolski center, vsi profesori so zaposleni na šolskem centru in standard se zagotavlja za vse dijake šolskega centra enotno in prepričan sem, da bodo to tudi spoznali jesen in da bodo zadovoljni. Torej, spoštovane bodoče vzgojiteljice, vzgojitelji in ostali, lepo in dobro vam bo tudi v Novem mestu, na šolskem centru Novo mesto. Predlagam, da zdaj le predstavite na kratko značilnosti posameznih programov izobraževalnih oziroma šol. Prav gotovo, mi vsako leto predlagamo razpis za vpis v šolsko leto, no in zdaj že kar nekaj let je naša ponudba ali pa razpis konstanten. Samo s to razliko v prenosa vpisa šole iz Metlike v Novo mesto. Seveda, če jih pogledamo, tudi programi, ki so razstavljeni za posamezno šolo v svojih barvah, na srednji strojni šoli je prav gotovo na 4-letnem izobraževanju strojni tehnik tista nosilni poklic, katere ima svojo perspektivo v našem okolju, saj je strojna avtomobilska industrija prav tukaj locirana. Brez podpornih poklicev od avtoserviserja, ki podpira to vrstno področje, pa monterjev, orodjarjev in podobno ne gre v tem delu. Tehniška gimnazija je vodilni program šolskega centra, ki ima to specifiko, da najboljše tiste, ki želijo študirati na področju tehnike naprej, vpisuje in jim omogoča pot na različne druge programe. Tu je kar več kot 15 let za nami izvajanje tega programa in prav gotovo lahko ugotovimo, da so naši diplomanti tehniške gimnazije izredno uspešni v nadaljem študiju in kasneje tudi v zaposlitvi. Tukaj sta še 2 izredno pomembna programa, elektrotehnik in računalniški tehnik, izredno perspektivna, kateri programa mladi izredno radi imajo in se tudi vpisujejo. Gradbena recesija je tisti del, ki je v tem zadnjem času zmanjševala opis v področje, pa tudi lesarstvo je ta del, vendar ugotavljamo, da se je zanimanje za področje gradbeništva in lesarstva
začne povečevati, je to perspektivni del. Nekoč je bila gradbena šola elitna šola in sem prepričan, da se bo to v bodoče tudi povrnilo. Te šole, ki sem do sedaj naštel, so v bistvu nosilci programov tehnike. Če pogledamo našo srednjo zdravstveno kemijsko šolo, je pa nosilec programov, skupaj seveda in srednjo vzgojiteljsko šolo, bodoče, je pa tisti del izobraževanja, ki je vezano na človeka. Predšolska vzgoja, vzgojiteljica, ob rojstvo v tem delu, za vzgojo naprej, potem pa seveda zdravstvo, kemija, farmacija, kozmetika. In seveda bolničar negovalec za skrb za ostarele v domovih za ostarele. To so nosilni programi, kateri so izredno zanimivi, ne samo za dekleta, danes tudi kar veliko za fante. No in ta ponudba je pestra, prav gotovo lahko vsak najde nekaj za sebe, kar ga veseli in da si izbere pravi program in pravo bodočo poklicno življenjsko pot. Ja, lahko vidimo, da so ti poklici v okviru šol, ki ste jih našteli, resnično povezani z celim življenjskim ciklom vsakega posameznika, pravzaprav od rojstva do smrti, potem tu zraven še te bolj tehnične smeri. In glede na to, da je pri vas možno izobraževanje, možno šolanje zelo stopensko, od torej poklicnega izobraževanja do višje šolskega, potem je še fini, lahko rečemo, seštejemo spet ta leta, da je lahko nekdo pravzaprav pri vas 7 let ali še več, kot učeči se. Ja, prav gotovo. Mi smo skupaj z gospodarstvom nekako, glede na gospodarske potrebe po strokovnih kadri, postavili izobraževalne stebre. Temu rečemo tako, da ponujamo v izobraževalnem stebru čim več stopen izobraževanja do najvišje stopnje, ki je pač dana v tem delu. No in če rečemo, da imamo 3-letne poklicne šole, 4-letne tehnične in strokovne šole, je prav gotovo zanimivo področje višjih strokovnih šol, kajti tukaj se izobražujejo neposredno tisti, ki se vključujejo v proizvodni proces in so te šole nadaljevanje srednjih šol. Seveda veliko, največji del iz srednjih 4-letnih tehničnih strokovnih šol gre v nadaljni študij na visoke šole ali pa fakultete, višje strokovne šole pa neposredno izobražujejo za izobraževanje odrasli. Na področju višjih strokovnih šol imamo 7 programov, ki jih razpisujemo in to je tisto področje, ki je prav gotovo zanimivo naprej. Tisti, ki uspešno končajo višje strokovne šole ali pa tisti, ki neposredno želijo že po 4-letni tehnični strokovni šoli nadaljevati študij, se pa lahko vpišejo tudi na Fakulteto za industrijski inženiring, ki deluje v okviru šolskega centra, saj je skupaj z mestno občino šolski center soustanovitelj tega in je nosilec izobraževanja kadrov za potrebe strojno-avtomobilske industrije, ki pa prav sedež ima v največjem delu, v našem delu. Skratka, tukaj je tudi možnost izobraževanja v Novem mestu in je to tista ponudba, ki staršem lahko zagotavlja kar precej časa na bivanja dijaka na šolskem centru in izhod iz izobraževalnega sistema glede na njegove sposobnosti ali pa na nadaljevanje študija na visokih šolah, fakultetah, bodi si v Novem mestu, v Ljubljani, Mariboru, Primorskem ali pa zunaj Slovenije. No in prav zaradi različnih sposobnosti, ki ste jih omenili, pa tudi ciljev, pričakovanj, želja in tako naprej, je pomembno tudi to, da že na tej ravni srednješolskega izobraževanja so različne zahtevnostne ravni, z različnimi seveda zaključnimi preizkusi znanj, ki so odskočna deska za nadaljne izobraževanje. Glede, ta pestra ponudba na šolskem centru ima še eno drugo prednost. Vsakdo lahko mogoče preceni svojo odločitev in vkolikor se to zgodi, lahko se znotraj šolskega centra najde drugi program, ki ga veseli ali na isti stopnji ali pa se vrne na nižjo stopnjo naprej. Prej smo govorili o vertikali o napredovanja izobraževanja, tukaj pa imamo možnosti izhoda ali vodnosti
vodoravnega premika v neki drugi program ali pa v manj zahtevni program vključitev. In seveda potem ponovno spet vključitev iz dela, zaposlitev, iz dela v izobraževanje odraslih in lahko nadaljuje izobraževanje naprej. Skratka, v nekem sistemu vseživljenjskega izobraževanja lahko tudi kasneje doseže stopnje, ki si jih zaželi. Torej, že na srednješolskem področju je izredna pestrost, kot smo lahko slišali, teh programov, pa tudi na višji strokovni šoli ste zelo prisluhnili okolju in potrebam pravzaprav gospodarstva, lokalne skupnosti? Prav gotovo. Šolski center je nastal na pobudo potreb strokovnih kadrov tega gospodarstva. V 70-ih letih se je zgradil in seveda vse programe, ki jih uvajamo na šolskem centru, jih uvajamo v sodelovanju z našim gospodarstvom. Saj želimo, da izobražujemo take programe, ki bodo za poslivi kasneje. No in sedanji izobraževalni programi so tudi tako zasnovani, da v bistvu imamo skupno izvajanje programa tako šola, kot tudi podjetja oziroma bodoče zavodi ali podjetja, kjer bodo zaposljivi, kajti en del izobraževalnega programa, predvsem praktičnega usposabljanja, se danes izvaja tudi v realnem okolju oziroma v podjetjih tam, kjer bodo kasneje tudi delali, da spoznajo čim prej realno okolje. V bistvu gre za dualno izvajanje, šola, podjetje in to je tisti osnovni del, ki krepi te programe, mlademu človeku pa omogoča čim hitrejšo vključitev in čim lažjo vključitev v proizvodni proces. In to imajo tudi delodajalci seveda še kako radi, da se čim prej ti, ki zaključijo neko izobraževanje, znajo, zmorejo vključiti v nek delovni proces, se pravi gospodarstvo, obrtništvo, zelo pomembno je, da gresta z roko v roki z vami, šolskim centrom Novo mesto. Seveda pa, če se zdaj vrneva tja na tisto začetno odločitev, na tisto življenjsko postajo, ki sem jo uvodoma omenila, izjemno pomembno je pa, da imajo bodoči potencialni aktivni obiskovalci neke izobraževalne ustanove, naprej tudi prave informacije v pravem času. In tukaj še kako pomembno seveda sodelovanje svetovalnih služb na osnovnih šolah in na potem srednjih. Prav gotovo. Po sprejemu razpisa programa za šolsko leto tudi na šolskem centru zastavimo celovit projekt predstavitve programov, predvsem dijakinjam zaključnega letnika osnovne šole. Seveda tu je sodelovanje srednje šole in osnovne šole, predvsem svetovalnih delov, predvsem z namenom, da predstavimo programe na osnovnih šolah staršem in tem dijakom in organiziramo tudi različne tehnične dneve na osnovni šola, prav gotovo sta pa potem dve osrednje prireditvi, to je dan odprtih vrat šolskega centra in informativni dan, kjer pridobijo še bolj podrobne informacije o samih programih, pa o sami šoli in tudi načinu izvajanja teh programov. Seveda, preko javnosti in spletov in podobno, pa poskušamo tudi na ta način mladim in staršem predstaviti te programe. Gre za izredno pomembno življenjsko odločitev in je prav, da imajo tako bodoči dijaki kot tudi starši čim več informacij, da se pravilno odločijo, kajti zgodi se tudi to, da je spoznanje kasneje drugačno, eno je bila želja in takrat je spet potrebno skupaj starši, dijak, šola najti ustrezno rešitev. No, na začetku sva se nekoliko dotaknila tudi različnih pogojev, ki morajo seveda biti za to, da ste tako zaposleni kot tudi dijaki in študenti zadovoljni in uspešni v tem šolskem delovnem okolju. In tudi na tem področju se pri vas veliko dogaja, gradite, rastete, se vse bolj tudi približujete evropskim direktivam na različnih področjih, tako glede okoljevarstva, družbene odgovornosti in tako naprej. V mislih imam novo zgradbo, kjer je višja šola, pa energetsko sanacijo, pa lepo veliko športno dvorano.
Prav gotovo za dijake poskušamo zagotoviti najvišji standard, ki ga danes v Evropi tudi poznamo. Prav gotovo in šolski center Novo mesto je ustanova, ki je blizu tem dosežkom. Sodobni prostori, sodobna oprema in seveda to je tisti osnovni del, ki mu sledimo. Tudi zagotavljamo vsako leto dodatne posodobitve in tudi za bodočo vzgojiteljsko šolo bomo poskrbeli, da bodo imeli sodobne prostore v tem delu za dobro delo, tako da seveda ob dobrih učiteljih je standard okolja, v katerem bodo dijaki bivali izredno pomemben in da delajo na opremi, ki je danes sodobna, realna, da zato veliko vlagamo v razvoj samega šolskega centra in oblikovanje varnega okolja in prijetnega okolja za dijake in študente. Trudite se biti in tudi ste inovativni tako na področju tehnoloških in netehnoloških izobraževalnih inovacij, lahko rečem, in zato ste zelo skrbno, inovativno in malo drugače seveda pripravili tudi informativne dneve, tudi tu se vedno zelo potrudite in morda ob koncu še, kako bo to izgledalo in kdaj. Seveda, informativni dnevi bodo 13. in 14. februarja, 13. ob 9. uri in 15. uri, to je v petek, in v soboto ob 9. uri. Za vsak posamezni program bomo pripravili sprejem za dijake in starše, predstavili izobraževalni program, predstavili samo šolo, okolje in dijaki bodo tudi po višjih letih, ko bodo povedali, kako se oni počutijo v teh programih, tako da bodo lahko videli te pogoje in predvsem dijaki in starši, kjer se bodo v bodoče izobraževali, če se bodo pisali v enega izmed teh programov. Prav gotovo so vabljeni tudi to, da si ogledajo predstavitev več programov, da bo lažja odločitev. Na šolskem centru se pripravljamo na informativni dan in sem prepričan, da bodo naši profesori in dijaki resnično na plastičen in realen način prikazali delovanje in življenje v naši šoli. Hvala lepa, gospod Štefan David, za vsa pojasnila. Vse dobro vam seveda želim. In takole smo, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, predstavili izobraževalne programe in še kaj na šolskem centru Novo mesto. Tako da preostane vam samo še, da odkrivate dodatne tovrstne skrivnosti na informativnih dnevih. Srečno do našega prihodnjega snidenja.